Zdravo, sem Matjaž in predstavil ti bom mojo fitness zgodbo. Fitness center Optimum, člani športnega društva Šmarje SAB, obiskujemo že od njegovega odprtja, to je 5 let, z Les Mills programi pa se srečujemo zadnje 3 leta. Predvsem zaradi prisotnosti in delovanja fitness centra v lokalnem okolju, ker je blizu mojega doma in ker se lahko dnevno udeležujem številnih vadbenih programov, ki jih fitness center Optimum ponuja in redno izvaja. Ker sem ljubitelj cestnega kolesarstva, v Optimumu že od samega začetka obiskujem vadbe povezane s sobnimi kolesi, s katerimi lahko več kot uspešno nadomestiš izpad kolesarstva v zimskem obdobju. Trenutno se redno udeležujem Les Millsovih vadb RMP in šprinta in tudi ko teh vadb ni na urniku, se usedem na kolo in naredim trening. Za dodaten trening moči, rok in hrbta pa obiskujem še body pump vadbo. Če si čez zimo aktiven z vadbami v fitness centru oziroma če samo vzdržuješ svojo kondicijo, se lahko že v spomladanskih mesecih usedeš na kolo in odpelješ daljšo turo, ne da bi te pri tem bolel hrbet ali da bi te oživljal sedež kolesa. Treningi tako lahko trajajo preko celega leta in je telo vse skozi enakomerno obremenjeno. Na splošno imaš več življenjske energije in se bolje psihično in fizično počutiš. Se mi je že veliko krat zgodilo, da sem na treningu sredi najtežjega fizičnega napora dobil rešitev problema, ki mi je rojil po glavi. V amaterskem kolesarstvu sem aktiven že več kot 20 let. V teh letih sem se posamično oziroma z društvenimi kolegi udeleževal številnih kolesarskih prireditev in tekmovanj. In prav ta kolegialni duh nas je gnal naprej, da smo športno aktivni, še toliko bolj v zadnjih 5 letih, ko so del naših kolesarskih treningov tudi fitness vodene vadbe. Ko začneš škripati koleno, je rešitev kolo. Ko sem ves zakrnel ali brez volje, grem vsaj za 1 uro na trening, da poženem kri po telesu in se preznojim in se tako spravim na višje obrate. Da je body pump odlična vadba, pri kateri že prvič prebudiš svoje telo in to tudi dobro začutiš. Da se napredek vadbe pozna že v nekaj tednih rednega treninga. Predvsem si pa lahko in težavnost in intenzivnost treninga določaš sam. Inštruktor te svojim vodenjem le motivira in usmerja. Trening vsekakor popestrijo uporaba uteži, številne ponovitve, izbrana koreografija in močna glasba. Da lahko v 1 uri brez težav pokuriš od 600 do 800 kilokalorij. Se vidimo v soboto na Worldwide predstavitvi 100. številke Body Pumpa.